Derbi je več kot tekma. Derbi je praznik. Je tekma, ki se jo ne igra, ampak zmaga. Takrat mesto zaživi in se popolnoma obarva rdeče. Glas Podmežakle se sliši po vsej Sloveniji. Takrat so tribune polne in zbujajo strah nasprotnikov. Prebudijo se strasti in velika motivacija le za eno stvar. Zmago. 27.10. računamo na tvojo podporo. Pridi in bodi naš šesti igralec.